Je bila uprizoritev predstave o ženski ikoni, kot je Coco Chanel, kdaj v vaših mislih ali željah? Ne, v resnici zelo malo vem tudi, oziroma sem zelo malo vedela o njej. Jaz sem v ta projekt stopila, ko se je v resnici že marsikaj zgodilo. To pomeni, besedilo je že bilo napisano, Maja Galštromer ga je napisala do neke točke. In v bistvu se je tako zgodilo, da sem tik preden me Daniel poklical za ta projekt in me povabil k sodelovanju, sem imela eno tako krizo ustvarjalno znotraj sebe. In to govorim zato, ker je povezano vsebinsko definitivno s samo zgodbo. Imela sem občutek, da kot ženska režiserka moram še bolj vstopiti v nek ženski način, ženski pristop razmišljanja, oziroma da moram nekaj spremeniti. In to je bilo tako zelo močno znotraj mene, da sem imela občutek, ali nekaj spremenim, ali pač preprosto neham delati ta poklic. Mislim, da neham ustvarjati, neham delati ta poklic. In bil je en trenutek, tisti trenutek, ko se verjetno zgodi, ko se utapljaš sredi oceana, ko rečeš vesolje, karkoli, pokaži mi pot. In dobila sem 2 projekta v lanski sezoni, v bistvu v tej sezoni, v tem letu, no pač tekočem, in oba sta vsebovala samo ženske like in obravnavala samo ženske tematike. In eden od teh je seveda Coco Chanel. In bom rekla tako, prisluhnila sem temu povabilu še toliko bolj zaradi tega, ker sem vedela, da se me osebno dotika, ker sem tako zelo jasno poklicala v svoje življenje neko novo izkušnjo. In zdi se mi, da skozi Coco Chanel pravzaprav odkrivam tisto v sebi, kar je v njenem življenju in v mojem življenju na poti k temu, bom rekla, srčnemu, ker pač mi vsi vemo, da je Coco Chanel zelo uspešna ženska. Nekako vsi vemo, pač to je neka informacija, ki jo nosimo s sabo. Mene pa je v resnici začelo zanimati tisto, kar se je skrivalo za to njeno formo, za tem videzom, ki ga vsi poznamo in ki ga kaže navzven. Se pravi, da gre za neznani portret zelo znane osebe? Ja, gre za to, da me v tej uprizoritvi nasploh zanima najbolj njen notranji svet. Tisto, kar je skrivala pred sabo, predvsem pred sabo in pred vsemi ostalimi. In to je ta pač njena ranljivost v bistvu. Tisto, kar jo je ustvarilo. In ustvarila jo je njena bolečina. Njene frustracije oziroma njene travmatične izkušnje iz otroštva in mladosti. Predvsem iz otroštva. No? In mislim, kakor se zdaj kaže v uprizoritvi, je to zelo močno povezano kot pri vseh nas z odnosom z očetom in z mamo. Ne? Se to se lahko izraža ob besedah tudi s koreografijami, s plesom, z gibom? Ja, zadnje čase me zmeraj bolj, oziroma od tega trenutka mojega, bom rekla, prespraševanja kot ustvarjalke, se mi zmeraj bolj zdi, oziroma me nekako v istem trenutku tudi vesolje obdarilo z Ano Pandur, s katero sodelujeva zdaj že v drugem projektu.
in je koreografinja te predstave. In sem zelo hvaležna, ker se mi zdi, da je bil to nek manjkajoči del, ki ga vsekakor kot dramski režiser oziroma dramska režiserka nisem znala čisto upeljati noter v svoje uprizoritve, v uprizoritveni jezik, in da se zdaj ta moj uprizoritveni jezik tudi skozi to, skozi gibalnost, skozi telo razvija in postaja vedno bolj moj, tako bom rekla, poetičnost. Mene zanima v bistvu v gledališču predvsem podoba, ne? Kako lahko podobe spregovorijo. Ne samo, da pač uprizarjamo neko zgodbo skozi besede, ampak da poskušamo skozi podobe spregovoriti, povedati neko zgodbo. In definitivno je tukaj gib, telo in seveda situacija. Jaz ne bi rekla temu ples, ker pač je to samo drug jezik, skozi katerega pač poveš zgodbo, ne? To pomeni je gibalni material, tako mu rečemo strokovno zdaj. Je Coco Chanel morda v nekaterih aspektih lahko zgled ali vzor tudi za ženske današnjega časa? Ja, mislim, tako je vsekakor je odigrala zelo pomembno vlogo na poti naše osvoboditve, bom rekla, ne samo žensk, tudi moških, ker pravzaprav in seveda je ta njena poteza v tistem trenutku bila radikalna in je udarila z enako silo nazaj v resnici, ne? Kar je pač v tistem času po tolikih stoletjih nekega zelo intenzivnega tlačenja in potiskanja ženskega principa na stran, je ona morala nekako, ne samo ona, seveda ona je pač ena izmed teh ljudi, ki so poskrbeli za to, da se je ženska začela osvobajati nekih projekcij in nekih, bom rekla, zelo močnih oklepov, steznikov, ki smo jih nosile do tistega časa. In vsekakor je skozi modo, skozi to, da je žensko osvobodila od večnega balasta in da ji je nekako nadela hlače, je spremenila percepcijo celotne družbe, a ne? Pač ženski je dala možnost nekega drugačnega delovanja v prostoru in času, ne? Tako bom rekla. Tako da vsekakor je pomembna oseba. Se mi pa zdi, kakor pri vseh stvareh, da smo šli iz ene skrajnosti v drugo na ta način, a ne? Jaz v svojem življenju sem tudi nosila hlače, bom rekla na vseh nivojih. Tudi ta poklic me je nekako porival v to smer, ampak sem zelo hitro ugotovila, da moram znotraj sebe razvijati tudi ta ženski princip, ki mu lahko rečemo, da je to krilo, saj tudi pač sama Coco je na koncu nosila krilo in je tudi rekla, da je spodletelo kot ženski. Tako da se mi zdi, da so to neke nianse znotraj tega. Se mi zdi, da ona kot ikona je definitivno spremenila ogromno stvari in je pomemben, rekla, pomemben korak naredila za nas. Zdaj smo pa mi na vrsti, da najdemo ravnovesje, ne? Ker ni bistvo v tem, da si
ženska obleče hlače. To je moje mnenje.